Tisto, kar je poglavitno pri celi štori, je to, da v bistvu delam na nek način promocijo programa politologije. Imamo višje kriterije in zahteve za letošnje leto. In v tem smislu, če nam ne bo uspelo, pa se zna zgoditi tudi, da program, pogrne, ampak vse kaže, da bi morali imeti boljši vpis kot lansko leto. Za nas je pomembno to, da nesete, v primeru seveda, da se s tem strinjate, dober glas v programu naprej in da, da informirate, preprosto, če so ljudje, ki so zainteresirani, da se upišejo. Žal, mi živimo v taki družbi, v kateri se niti ne zavedate, da imate pa skoraj da brez narekovaj, brez prašno šolstvo. Če bi šli in ko boste šli, pa vaši otroci študirati kjerkoli po Evropi danes, bo šolnina na javnih inštitucijah, med 3 pa 10 tisoč evrov na leto. Tako da, ampak, kaj ćemo zdaj, nima smisla izgubljati besede. Ja, hecno je, da so mesta, da je interesentov relativno malo. To verjetno najbrž priča največ o današnjem stanju univerze, družbe, znanja, o tem, koliko cenimo take reči, kot so znanje, znanost, teorija in tako naprej. Mi ne bomo lamentirali, mi bomo sekali. Lahko začnemo. Okay. Lepo pozdravljeni, danes smo se tukaj zbrali v razmeroma velikem številu in sicer smo 4 predavatelji oziroma 3 predavatelji in predavateljica z podiplomskega programa politologije plus 2 študentki. In vam bomo skušali spregovoriti o nečem, kar se nam zdi, da je pomembno, seveda v upanju, da se bo razprava razvila. Namreč radi bi odprli nam se zdi, da poseben trenutek v zgodovini, ki ni nič občega, ko bolj ali manj jasno postaja, da smo bodi si kot predavateljice in predavatelji ali študentke in študentje udeleženi v nekih procesih na akademiji, ki je bistveno drugačna, kot je bila desetletja prej, da ne omenjamo stoletji. Namreč vse kaže, da je današnja akademija sprejela nekaj takega, kot je igra gospodarstva, in v tem smislu lahko govorimo o akademiji, ki je bolj ali manj v funkciji gospodarstva. Še bolj, to biti v funkciji gospodarstva je postala nosilna mantra, dominantni način razmišljanja in iz katerega sledi tudi ureditev samega samofunkcioniranja univerze in posledice, ki so najbolj vidne pri študentski populaciji in tudi na splošni ravni izobraženosti, ki bi bilo treba seveda bolj natančno poimenovati neizobraženosti. Namreč, če univerzo, in to se je zgodilo, postavimo kot tisto, ki mora biti v funkciji gospodarstva ali pa v funkciji kogarkoli in česarkoli, potem je jasno, da je postavljamo v nek položaj, tako rekoč, odvisne spremenljivke in da je s tem prenehala biti to, kar je bila in kako je bila mišljena na samih izhodiščih. Če govorimo o evropskih univerzitetnih zgodovinah, ki so različne od dežele do dežele, poznajo od države do države, potem govorimo nekako o zgodovini od 13. stoletja naprej, od Bologne naprej in je zmeraj univerza bila neka določena skupnost znotraj mesta in sicer profesorjev in študentov, najprej samo študentov, pozneje so študentke prišle, ampak zmeraj je bila nekako tako ali drugače samo svoja
samostojna in tudi neodvisna. Je res, da so mestne oblasti, tudi cerkvene oblasti, skušale jo tako drugače kontrolirati, tudi investirati vanjo, vendar pa nikoli ni bila na ta način kontrolirana, da bi kontrolo strani gospodarstva imela celo v svojem programu. Danes govorimo o tako imenovani bolonski reformi, treba se zavedati, da tukaj gre dejansko za revolucijo in sicer v smislu postavljanja, razumevanja in funkcioniranja univerze kot nečesa, kar je odvisno od gospodarstva. To pomeni od konkretnih interesov, konkretnih gospodarskih elit. In da vso znanje, ki se proizvaja tako ali drugače, začne funkcionirati v funkciji tega gospodarstva v smislu, da je produktivno, nadvse pa uporabno. To so rezultati tega, kar prvadi sam imenujem menedžerska revolucija. Za univerzo 19. tudi prve polovice 20. stoletja, še posebej, ko govorimo o evropskih univerzah, da ne rečem 18. stoletja, je bilo značilno nekaj drugega. Univerza se je predvsem ukvarjala z delami, kot so recimo resnica. Ko mi danes govorimo o resnici kot o nečem zelo visokem, to je predvsem proizvod učinkovanja univerze, univerz na intelektualce, s tem pa na splošno klimo v družbi. Visoko cenjenje resnice prihaja iz te smeri. Tam, kjer je bila nekoč resnica, je danes uporabnost. To ni samoumevno. To menedžersko revolucionarno prihaja iz Združenih držav Amerike, iz tradicije, ki je utemeljena s Taylorjem in Druckerjem, kjer je kompletno znanje razumljeno kot uporabno znanje in da je vredno samo, kolikor je uporabno. Besede, ki se tukaj uporabljajo, so večji del aplikacija. Mi bomo skušali to kritično premisliti, mestoma tudi ovrednotiti, in sicer na način kontrapunkta. Bomo govorili in odprli neko drugo vprašanje, drugačno vprašanje, zato je na prvem mestu našega današnjega pogovora beseda teorija. Theorein je ena prastara grška beseda, ki se stoji iz dveh delov. Prvi meri na Boga, drugi meri na nekaj takega, kot je opazovanje, motrenje, kajti Grki so, ko so spregovorili teoriji, mislili in v mislih imeli nekaj takaj, kot je opazovanje motrenja najvišjega. Mi sicer temu najvišjemu v naši kulturi, ki je judosko-krščanska, rečemo Boga, pri Grkih to ni nujno. Pri njih je znala biti najvišja, seveda bili so zelo skromni v primerjavi z nami, narava. To motrenje narave, zakonov narave, če hočete, da rečem po moderni in tako naprej, je bilo tisto, s čem se je in na kar je merila grško razumljena teorein. Teorija danes je nekaj takega, kar bi mi tudi skušali vrniti nazaj v prostoru, v katerih smo, spravi na univerzo, ki je postala bojda praktična, dejansko je instrumentalizirana strani ekonomije, menedžmenta in zelo uporabnih reči in stvari, vključno z elitami. Medtem ko pa za teorijo je značilno, da v sebi premore nekaj smotrnega in da ne išče ničesar čez samo sebe. Ta abstraktum, ki sem ga zdaj v besedo, se da približno takole povedati. Teorije in teoretskega načina življenja se ne gremo zato, da bi ga uporabili za nekaj višjega. Kajti višjega od teoretičnega življenja ni. Tako kot srečo in srečnost ne moremo uporabiti za nekaj, da bi bilo še višjega od tega, ker ničesar višjega od sreče biti ne more. Te smislu, ko govorimo o teorija, theorein, govorimo o nečem, kar je smotrno, smiselno v sebi in za voljo, česar se s tem ukvarjajo tisti, ki se s tem ustavijo in pri tem se ustavijo. Se pravi, brško začnemo razmišljati o teoriji, ki jo bomo uporabili v praksi, smo že v modernih načinih govorjenja, ki razlikujejo teorijo in prakso, pri čemer oboje ne razumejo. Od Marksa naprej velja, da je teorija nekaj, da je pa praksa drugo. Prakso pa razumemo kot način izdelovanja. In danes, ko nam govorijo in ko mi razmišljamo, razmišljamo točno na te načine.
na fakulteti se bomo načeli teorije, potem pa gremo v prakso in bomo teorijo uporabili. Problem je dosti bolj kompleksen in dosti bolj resen. Za naše in vaše generacije še posebej pa je lahko usoden. Grki razlikujejo theorein, praksis in poiesis. Theorein je nekaj takega, kot je ubadanje, motrenje tistega najvišjega, pa bodi si da je lepo, ali pa dobro, ali pa politično, ali pa ne kako naravno. Praksis je zadeva delovanja, v smislu političnega, pluralnega delovanja smrtnikov in smrtnic. Sele poiesis je zadeva izdelovanja ali dela. V naši tradiciji nimamo tega triadnega, trojnega načina mišljenja, pač pa je sama praksis postala to, kar je bila nekoč pri grkih delo. No, za tem abstraktumom, ki je izrečen samo kot uvod, sem hotel povedati to, da bomo, da je naš namen, da bi skušali teoretično spregovoriti o teoriji in današnji univerzi, za katero govorimo, da poteka, da funkcionira, da učinkuje, da skuša biti učinkovita v dobi tako imenovanih hitrih ekspertiz. To pomeni projektov. Nekdo hoče in ima denar, projekt, da ga na univerzo, univerza mu pa izpelje, napiše, razišče za nek določen projekt. Za vas je posledica tale, o kateri bom verjetno govoril pozneje, če bom imel priložnosti, ker sem že vzel preveč časa, da v glavnem pol imate profesorje, ki vas poučujejo o projektih, ki jih trenutno izvajajo. Ne učijo vas o širini problema, ne učijo vas teoretično, pač pa na vas trenirajo znanje. Kar je razumljivo, se živimo v knowledge society. Evo, naj to bo taki abstraktni uvod. Besedo pa bomo po vrsti, tako kot bomo hoteli, dobivali in imeli. Če je to prostovoljka, prostovolec, lahko jo dobi, drugače pa vas tudi demokratično lahko določi. Lahko bi ti začela? Sem videla, da ne imela prednost. Sej, ni treba, evo, lahko. Sem redala, tako lahko. No, prosim, izvoli. Lepo pozdravljam vse skupaj. Glede na ne preveč množično udeležbo in usual suspects, ki vidim tukaj, lahko domnevamo bodi si o naravi interesa za teorijo, ali pa o potencijalnem opisu na ta program. Jaz bom šla z čisto drugega konca, kot sem pravzaprav mislila, ko sem se vozila sem na Primorsko, zdaj v avtomobilu in poslušala enega fantastičnega Nurja Brahema in razmišljala o tem pravzaprav, zakaj se moram voziti po avtocesti z avtomobilom, namesto da se v Ljubljani sedem na hiter vlak in sem v 50 minutah v Kopru. In potem sem se spomnila na to, da sem že tam nekje v začetku 90-ih let razmišljala o tem, ko se je začela ta divja neoliberalna zgodba tranzicije v postsocializem, ki je začela radikalno načenjati in razkrajati tisto, kar se imenuje sicer javne dobrine. Tako kako se je začel ta nek tako imenovani razvoj v tržni sistem in liberalno ekonomijo. In takrat je koncept razvoja, ki je začel dominirati znotraj tega neoliberalnega, znotraj te neoliberalne vizije, bil tisti, ki je namesto, da bi ustrajal pri javni prometni infrastrukturi in jo takoj na začetku začel graditi in utrdil, jo razdiral, uvedel način individualiziranega prevoza, ki nas pravzaprav na cestah izpostavlja neposrednim hudim nevarnostim in pa hkrati seveda tudi temu, da onesnažujemo okolje, ko se vozimo. To, da se je ta neoliberalni
koncept razvoja zgodil, seveda ni slučajno, to vemo vsi. To se je zgodilo predvsem zaradi tega, ker smo bili soočeni za neko kvazi, bom rekla zdaj v tem trenutku, ekonomsko teorijo, ki je domnevala, da je trg tisti domnevno, ki lahko regulira vse. Skratka, da je trg tisti, ki bo na nek način uvedel avtopoetsko družbo, v kateri se bomo premikali k neki utopiji. Bourdieu je leta 1998 napisal en fantastičen tekst, ki ga je vredno še danes prebrati, in sicer je šel v Le Monde Diplomatique, najdete ga lahko takoj, ko vtipkate neoliberalna utopija, geslo in Bourdieu, kjer je skušal razložiti in je to naredil zelo uspešno, kaj ta neoliberalni model prinaša. Tisto ključno, kar je v tem tekstu povedal, je to, da neoliberalni model na nek način implementira tisto, kar se razume danes kot teorija, in to brez vseh zadržkov. In hkrati, ko to poskuša početi, to počne na nek kvazi matematičen ali pa še bolje na računovodski način, in ob tem, ko to počne, dejansko ima nek učinek, ki je vseobsegajoč in ki ga Bourdieu imenuje uničevanje skupnosti. Bourdieu ne govori samo o politični skupnosti, ampak govori pravzaprav o uničevanju vseh skupnosti. Med drugim govori tudi o univerzi in o tem, kakšne posledice ima ta model za univerzo in kaj to pomeni za prihodnje generacije. Na eni strani to pomeni to, da so izpostavljene praktično absolutni samovolji, seveda ne trga tako imenovanega, ki bi naj avtopoetično uravnaval njihova življenja, prihodnost, študij, način, kako bodo živeli in konzumirali, ampak tistih, ki domnevno sledijo zakonitostim trga in ga upravljajo, in seveda so to ekonomisti, menedžeri, bančniki, finančniki in tako naprej. V končni instanci jih Bourdieu imenuje računovodje. To je izraz, ki mi je zelo všeč. Moram tole odpreti, ker bi pa vam rada sem še en stavek prebrala. Skratka, gre za nek model, ki se deklarira za teorijo, hkrati pa v nekih osnovah pravzaprav nasprotuje temu, kar je Kant znotraj svoje kritike razsodne moči imenoval sensus communis oziroma skupni čut ali zdravi razum, s drugimi besedami. Skratka, uveljavlja nek diskurs, ki ima zdi se, kot da je vseobsegajoč, in ki mu je treba zaupati in ki kot tak deluje kot močen diskurs, ki se mu tako rekoč sploh ni mogoče opirati. In kakor hitro se seveda zgodi, da univerza v ta model zapade, univerza pa je v ta model začela zapadati pravzaprav že kmalo po letu 68, in sicer najprej v Združenih državah Amerike, potem pa še v Evropi z bolonsko reformo, kakor hitro univerza seveda v ta model zapade, se zgodi to, da tudi na univerzi več ni prostora za tisto, kar je ključno, za to, da ohranimo znotraj nekih teoretskih struktur na univerzi, da ohranimo tisti del kurikuluma, ki se nanaša predvsem na učenje sposobnosti študentov, da znajo misliti in pa razsojati. Skratka, ta prostor se radikalno zoži in namesto tega prostora vstopi na univerzo seveda nekaj, kar bi lahko imenovali radikalni pragmatizem, ampak ta pragmatizem je seveda daleč od tistega pragmatizma, ki ga poznamo iz ameriške politične tradicije, je nekaj drugega.
in ta pragmatizem pravzaprav sili v to, da teorija, mišljenje in pa učiti se, razsojati in presojati na univerze pravzaprav več nima prostora. In to ima seveda katastrofalne posledice. Posledice so tako za nas kot živeča bitja in za našo vsakdanjost, kot tudi za prihodnost, bom rekla, javnega prostora, razno raznih oblik skupnosti. Univerza kot skupnost se seveda razsuje in namesto nje stopi ta radikalni individualizem in pa tekmovalnost, ki se seveda pozna na vseh področjih, pozna se tako med samimi profesori, učitelji, ker pravzaprav kurikulumi začnejo oziroma študijski programi začnejo služiti ohranjanju njihovih delovnih mest na eni strani, hkrati se pa pozna pri samih študentih, ki več ne premorejo nobenih oziroma zelo, zelo redke oblike medsebojne solidarnosti in pa tudi neke komunikacije pri študiju same. Skratka, izginejo ti javni prostori in izgine hkrati tudi nekaj, kar bi lahko imenovali prepoznavanje, razpoznavanje javnega interesa. Javni interes pa bi jaz zelo splošno in preprosto definirala kot tisto, kar obstaja v javnosti tukaj med nami in kar ustvarjamo skupaj kot nek interes, ki ga imamo kot skupnost. No in to vrstni interes je v takšni strukturi, ki deluje na splošno v tako imenovanih sodobnih družbah in pa tudi na univerzi nemogoče ponovno vzpostaviti. Bourdieu pravi, in zdaj bom prebrala to, zaradi česa to tablico tukaj držim, kar se mi zdi ta stavek krasen. Ne? Bourdieu pravi, da je imela seveda nacionalna država kot taka nek potencial za to, da tak prostor vzpostavi. S samo globalizacijo in pa z vzpostavljanjem recimo Evropske unije kot neke naddržavne skupnosti je tudi recimo Evropska unija imela na samem začetku v sebi neko kapaciteto, da bi kot neka federacija, kot nadnacionalna politična skupnost lahko uvedla neke forme zamejevanja in kontrole finančnih trgov in pa te galopirajoče neoliberalne ekonomije. Vendar pa se seveda to ni zgodilo. In potem pravi tako, like it or not, skratka naj vam bo všeč ali ne, javni interes ne bo nikdar, ne bo v angleščini lahko preberem v slovenščini, ne bo nikdar pojavil, celo za ceno matematičnih napak ne, in sicer ne bo se nikdar pojavil, če bodo za njega skrbeli računovodje. V nekem prejšnjem obdobju bi jih imenovali shopkeepers, pravi on. In pravi ta novi sistem vere, ki je seveda ekonomska in pa menedžerska vera, o kateri je prej govoril tudi Tomči, predstavlja in se zdi, da začenja predstavljati neko vrhunsko obliko človeškega uresničevanja, as the supreme form of human accomplishment. In s tem bi zaključila, s tem, da bi potem v nadaljevanju rada s te druge strani tu šla in mogoče nekaj še spregovorila, če bo časa za to, o vprašanju razmerja med teorijo in prakso na zelo, zelo bom rekla, tak oprijemljiv način. Šli. Ja, lahko. Jaz sicer bom skušal zbrati samo nekaj fragmentov, ki so nekaj posledica življenja v tej družbi v kakšnem zadnjem tednu, recimo. Prva stvar je to, kako daleč je zdaj že šla univerza v tem kontekstu oziroma kam tudi namerava iti. Kot član univerzitetne komisije za habilitacije oziroma imenovanje v naziv smo v bistvu na komisijo prijeli nek poziv, da zelo zaostrimo pogoje za habilitacije, kar pomeni napredovanje v višji naziv oziroma sploh napredovanje v naziv
moramo na nek način pogojiti z nekimi zadevami, ki morajo biti drugačne, kot so to zdaj, zaradi tega, ker pač ni denarja in je treba varčevati. In razprava se je potem začela odvijati v neko smer, ki kaže na to, kam pravzaprav gremo, in sicer švedski model ali pač nek skandinavski model, v skladu s katerim lahko nekdo postane redni profesor, ukolikor prinese na leto 1 milijon evrov na univerzo. V nasprotnem primeru pač ne more dobiti naziva, ker ta naziv pogojen s tem, da pač preživi on in njegova raziskovalna skupina verjetno, ne, ali pa oddelek, katedra, kakorkoli, skratka, ukolikor ne prinesete 1 milijona, pozabite na naziv. To je recimo en fragment, ki kaže kar precej dobro, kakšna je zdaj povezava med univerzo in računovodstvom. Zdaj, druga stvar je to, kar se je zgodilo v Ljubljani, v Rogu, in odziv enega izmed mojih kolegov, ki je na FDV-ju. Namreč prosili so ga kot kulturologa, da da nek intervju. Se pogovarjali z njim, novinarka je govorila z njim približno 20 minut in potem je uporabila en ali dva stavka, pravi, popolnoma izven konteksta. In se temu čudi. Jaz se čudim njemu. Kako hudiča ne ve, kaj se dogaja že, odkar vemo za Bernaysa, odkar vemo za Lippmanna, se pravi, vemo, da ne gre samo za to, da vodijo družbo računovodje, ampak gre tudi za dvojno logiko. Računovodje računajo na to, da 99% ljudi ne zna računati. In prek teh ljudi pravzaprav ta družba funkcionira, zato pa potrebuje nekaj, kar je vmes, ali to, kar imenuje Bernays propaganda, ali to, kar Horkheimer in Adorno imenuje ta kulturna industrija. Se pravi, treba na nek način ljudi zavajati, zaradi tega, da funkcionirajo na podlagi avtomatskega pilota, kar vemo, da je veliko lažje, zaradi tega ni treba razmišljati, ampak samo v skladu z avtomatizmom kupujemo, se odločamo, volimo enkrat na 4 leta in prepuščamo računovodjem, da delajo, kar hočejo. Se pravi, zaradi tega, če je vprašanje, zakaj potrebujemo teorijo, med drugim tudi zato, da ugotovimo, da boljše, kot da se čudimo, skušamo raje razumeti, kaj pravzaprav se dogaja v družbi. Se pravi, kaj na nek način v vsakem trenutku mi dobimo nekje na medijskem pladnju, na kulturnem pladnju in tako naprej, zaradi tega, ker te stvari so po knjigi, po učbeniku narejene. Recimo zadnji, ali pa eden izmed zadnjih člankov v Guardianu uporabi Stephena Hawkinga, se pravi največjega še živečega fizika danes, zato da prvič sesuje Trumpa kot kandidata za predsednika v Ameriki, ampak z namenom, da pokaže, da pravzaprav tako pameten človek, kot je Hawking, ne more najti nobenega načina, da bi lahko dokazal, da ta človek pameten, ampak diskreditirati ga je pa treba zaradi tega, ker Trump zagovarja izstop Velike Britanije z EU, na kar pove v naslednjem koraku Hawking, da bi to bila pravzaprav katastrofa in ker bi to bila katastrofa, razumen človek, kot je on in neutralen politično, zagovarja to, da Velika Britanija ostane v Evropski uniji, kar je v bistvu čista manipulacija. Ne? Se pravi, on je na ta način izrabljen za politične namene, ampak mi ga pravzaprav vzamemo kot človeka razuma. Ne? To je recimo še en moment. Zdaj, tretji moment, na katerega pa pravzaprav neprestano tudi nekje opozarjam, je pa zahteva ali potreba po razmisleku o tem, kaj pravzaprav izobraževanje sploh pomeni in kako je to izobraževanje še vedno vpeto v to logiko, ki jo najdemo že pri Preširno oziroma Platonu, ne? Lečevlje sodi naj kupita. Se pravi, naš sistem še vedno si večina predstavlja tako, da vzameš en kos na pol obdelanega železa ali neke kovine in potem to izbrusiš tako, da odpira samo eno ključavnico. Ne? Se pravi, šolski sistem te izobrazi za to, da boš dobil poklic, na podlagi poklica takšno in takšno plača, takšen in takšen družbeni status, se pravi, boš se na nek način ujel ena proti ena s trgom dela. Tega ni več. Ne? Se pravi, zaradi tega pravzaprav sam razmislek o tem, kaj pomeni zaposlitev, kaj pomeni specializacija in tako naprej, je popolnoma napačno smer, zaradi tega, ker pač sistem ni več takšen, kot je nekoč bil. Zaradi tega, ker vi lahko študirate karkoli, pa nimate nobenega zagotovila, da boste dobili službo, status, denar ali karkoli. Se pravi, v končni fazi boste si želeli najbrž to, da vas kdo izkorišča, to proti čemu so se delavci borili skozi celotno zgodovino, se pravi proti izkoriščenju, zdaj si želite, da vas to izkorišča, ker sicer nimate kaj delati in nimate v česa živeti. Na? In pozabimo pa pri tem, kaj se med tem zgodilo, pozabimo recimo, da tam nekje v 20-ih, 30-ih letih 20. stoletja si ameriški sindikati prizadevajo, da ko so enkrat dobili 8 ur dela
delavnik 8 ur dolg, da pravzaprav morajo še nekaj korakov narediti naprej, da pride do cilja, ki so si ga zastavili. In to je 4 ure na dan, 4 dni v tednu in nič več. Zaradi tega, ker napredovanje v produkciji pomeni to, da pač večino dela odpravljajo stroji. Torej, za nas dovolj, če delamo 4 ure, 4 dni v tednu. Zakaj se je to zdaj ustavilo? Se pravi, tukaj imamo kar precej stvari, o katerih je, po moje, vredno razmisliti in tudi ta program, po moje, to omogoča, tako da toliko zaenkrat z moje strani. Ja, dalo bi se na nek način reči, da če so se Grki ukvarjali z najvišjim, mi se moramo ukvarjati z najnižjim. Tako. Se pravi, do tiste točke, dokaj. Tukaj izgleda, da ni nobenega dna. Teoretična naloga današnjih mislecev in mislin je, da se ukvarja s tem, poniranjem v globine, bi rekel Winter Anders, pod človeškega. Primož. Pozdravljam, jaz se skupim veseli, da smo se danes tukaj zbrali. Najprej bi se navezil na to, kar je Ernest govoril. Torej, od nas, zaposlenih na univerzi oziroma na fakultetah, se zmeraj bolj zahteva, seveda, oziroma sami želimo to storiti, da bi bili habilitirani. Da bi pa lahko bili habilitirani, se od nas zahteva, da moramo, se pravi, zmeraj bolj učinkovito proizvajati svoje izdelke. Kar veliko krat pomeni, da se ne smemo posvečati nekim širokim temam, poglobljenim temam, teoretičnim, ampak iskati niše v torej, akademskem proučevanju, znanstvenem ali pa kvazi znanstvenem proučevanju in v to nišico nek članek plasirati v nek zelo slaven oziroma neko zelo dobro vrednoteno revijo znanstveno. Zmeraj mi torej preveko en dober primer dam, da z sedanjim predsednikom državnega zbora Milanom Brglezom sva že pred 6 leti razmišljala o tem, da bi knjigo o neki teoretični usmeritvi v mednarodnih odnosih angleški šoli napisala. Knjiga je več ali manj že bila napisana, potem pa sva razmišljala oba, pri čemer je Milan to najbolj stvarno izrazil, ko je rekel, saj se nama ne splača torej, izdati knjige, ker moramo bolj torej, producirati članke. Neke članke, ki bodo neke nišice iskali, zato ker nisva potem te knjige izdala, Slovenija nima te knjige v angleški šoli in zelo malo vemo o tej teoretični usmeritvi mednarodnih odnosov. Zato ker nas sistem sili v te neke instant pisanje znanstvenih člankov, ki naj se potem plasirajo, to pravi neke zelo eminentne revije. Druga stvar, jaz sem tudi poskušal to temo z vendar je našim študijem povezati, študijem politologije. Pomembno se mi zdi poudariti, da tisto, kar je pogrešati v tem neoliberalnem pristopu do študija, je to, da študenti niso več razgledani. Da se torej od bodočih intelektualcev, to naj bi vsaj bili torej študenti, se ne pričakuje, da bodo poznali svet, da bodo poznali različne dežele, religije, države in tako naprej, ker naj bi seveda po vsem svetu veljala z globalizacijo oziroma s globalizacijskim procesom samo neka paradigma, študiraj tisto oziroma vedeti moraš tisto, kar ti bo prav prišlo, prav ti bo pa prišlo seveda to zelo uporabno znanje. Torej, zakaj bi torej poznal neke države v Vanuatu, na Uru, Dominika, Dominikanska republika. Zakaj bi vedel, da so tri Gvajane v Južni Ameriki ali pa tri Gvineje v Afriki, če to pravzaprav ni pomembno? Pomembno je torej vedeti, kako biznis dober narediti, kako nek produkt plasirati. Torej, mislim, da ta program je specifičen potem, da si trudimo ali pa vsaj osebno se trudim študente narediti bolj razgledane. Torej, ne bodo vedeli samo tega, torej, kje se neke senzacionalistične zadeve dogajajo po svetu, predvsem v zahodnem svetu, ali pa neke banalne teme, ampak da bodo se zanimali tudi za neke bolj, recimo, temo obskurne dele sveta. Drugo, kako je Vlasta govorila o začetku 90-ih let, je seveda v to paradigmo neoliberalno spada tudi Francis Fukuyama s svojim znanim člankom oziroma knjigo o koncu zgodovine. Ker po razpadu oziroma po propadu Sovjetske zveze naj bi postalo jasno, da liberalno-demokratski sistem nima več nobene alternative. In da torej, ker nima ta nobene alternative, naj bi se pravzaprav
vse naše razmišljanje teoretsko usmerilo v to smer, torej pravzaprav v plutje skupaj s tem sistemom, ne pa iskanje nekih drugačnih miselnih poti. Že na tisti točki, torej 90-ih letih, so morda celo najbolj močno protestirali muslimanski intelektualci, ki so jasno poudarili, da ta paradigma, se pravi liberalno-demokratska, ni tista, ki bi jo muslimanski svet lahko izbral za svojo. Zato mislim, da je potrebno v tem smislu poznati tudi torej druge kulture, druge religije, druge načine razmišljanja, razbijati ta mit o posamezniku v tem, da po celem svetu naj bi se uveljavila paradigma posameznika, ki sledi zgolj svojemu lastnemu interesu. Ker nekateri pristopi skušajo kulturo unificirati v smislu, da je to ta racionalni posameznik pač tisti, ki je zaželjen. Torej, vendar ne moramo ustvariti neko znanje, ki bo jasno povedalo, da seveda so kulturni pristopi po svetu različni. V tem smislu sam mislim, na tem programu vidim predvsem pojasnevanje torej islamskega družbeno-ekonomskega pristopa, ki nam govori seveda to, da ni res, da naj bi posameznik sledil zgolj svojemu lastnemu interesu, ampak mora vedno znova razmišljati v skupnosti. Če ne razmišlja v skupnosti, pravzaprav ni musliman. Potem pa naslednje, kar bi rekel, da te pa torej vendar ne bi rekel, na tem programu bi se dalo torej marsikaj naučiti tudi v smislu recimo pragmatičnosti, da naprimer, da neko znanje v Iranu o tej kulturi, o šizmu in tako naprej, nam lahko vendar da danes pride prav pri razumevanju tega dela sveta. Tako da mogoče bi zavod tokno. Hvala. Poleg Primože Štrbenca v lasti Aleši Štončeva Kuzmaniča. Ena sta ženka, sta tukaj še dve študentki našega programa, to je Arjana Radič in Jasmina Smotlak. Povabili smo ju predvsem zato, da rečete, kakve so njune izkušnje, predvsem v tej smeri in v tej luči, kar danes skušamo odpirati. Se pravi, ta program je zelo jasno, teoretično postavljen, historično, filozofsko in tako naprej, ampak poudarjajo izrazito na teoriji. In kaj to pomeni za njihovo izkušnjo, za njihovo dosedanjo izkušnjo in kako se jim sploh zdi? Zvonite. Jaz bi se priključila vsem tem mnenjem, sicer iz pozicije študentke. Jaz sem prišla z filozofske fakultete v Ljubljani in že filozofska fakulteta v Ljubljani velja za fakulteto, na kateri producirajo neke študente, diplomante, ki imajo nobene profitabilnosti v družbi. In se zelo strinjam v bistvu, da je postala tudi univerza nekakšna tovarna, kjer se pač samo proizvaja neke ljudi, ki bodo v življenju samo zasledovali nek profit in ne bodo razmišljali. In bodo v bistvu, kar imajo za razmišljati, to, kako priti do službe in tukaj se stvar zaključi. Zato se mi zdi ta naša smer še posebej dobra in posebna, ker razpira te teme v smislu, da se o njih razmišlja, da se razume neke stvari, da izstopiš iz nekega tega kalupa, neke produkcije študentov. Ja, jaz pa prihajam z fakultete za management, torej jaz sem druge smeri, zelo tehnična in tako se drugačna. In mislim, da smo se mi vsi odločili za ta študij, zaradi študija samega, čeprav smo vedeli, da to ni neko sredstvo za nadaljno zaposlitev, kaj tako, ne, tega se zavedemo in prav zaradi tega smo tukaj. In mislim, da smo se naučili v tem letu veliko stvari, da so se naše misli še odprle, da razumemo, kaj se dogaja danes, da razumemo, kaj se dogaja v preteklosti.
ja, predvsem razumemo vprašanje, s katerim sem vsaj sama soočena vedno, ko me kdo vpraša, kaj študiram, pa rečem politologija, moram vedno znova razlagati, kaj to sploh je. Tisti, ki pa približno vejo, kaj politologija je, pa vedno znova postavljajo vprašanje, če bodo potem mi sedeli v parlamentu in pač take podobne stvari. In ja, potem začenjaš razumeti v bistvu, kako upeti smo vse te strukture in pač vedno moraš upravičevati v bistvu študij, ne zaradi študija samega, ampak na neke totalno nerelevantne načine za naša smer študija, ki je teoretska. Hvala. Gremo še en krajši krog, mi štiri oziroma vsi šest. Ali imate kako potrebo želja po vprašanju, da odpremo debato? Kaj se vam zdi? Gremo pol en krajši krog, vsak po 5 minut, da? Bom jaz probal odpreti vprašanje tu, kjer je Jasmina končala. Pa Arjano, veste govorili na nek način o tem. Predpostavka, iz katere se izhaja pri razumevanju današnjega študenta, profoksa, univerze, družbe nasploh, je popolnoma zastarela in je doma v 19. stoletju, kvečemo v prvi polovici 20. stoletja. To je predpostavka tako imenovane delovne družbe, ki gre približno tako. Na fakulteti se naučiš svojega poklica, to je še srednjeveška situacija, ampak če gremo 19. pa 20. stoletja, recimo že industrijska doba, naučiš se svojega poklica, teorijo ti dajo, ne vem, kemija, matematika, skratka, vse znanosti postanejo teorije in potem te teoretske zadeve uporabiš v praksi na svojem delovnem mestu. Predpostavka je ta, da si pri 20-ih, 25-ih ali pa 30-ih, ali pa ne vem kaj, ko diplomiraš, v položaju, da boš dobil delovno mesto, ki ga boš opravljal v naslednjih 30-40 let do penzione. Nič od tega ne drži. To so čiste fikcije. Več nimamo družbe, ki bi bila industrijska. Več nimamo družbe, v kateri bi se nekdo, ko dobi diplomo v roke, zaposlil na nekem določenem mestu. Mi živimo v postindustrijski post-work dobi, v kateri za vašo generacijo zlahka rečemo, da koliko bolj razvite so tako imenovane postmoderne države, da toliko višja stopnja je brezposobnosti med mladimi, ki so končali študij. Se pravi, izhaja iz predpostavke, da fakulteta izobražuje za delo, za zaposlitev, je elementarna laž. Edino racionalno, odkud lahko izhajaš, je, da če se že greš resnega študija, da študentsko populacijo poučuješ najširših možnosti teoretičnega razumevanja in da jih opremiš vključno s tem, da postanejo samo zaposljivi. Kaj se zgodi, ko ti nekoga izobražuješ za delo? Dobesedno ga pohabiš, zato ker ga na ravni fakultete, podiplomskega študija še posebej, specializiraš za neko določeno delovno mesto. Zelo velika verjetnost je, da čez 5 ali malo več let, ali pa celo preden diplomira, tisto delovno mesto biti ukinjeno. Skratka, pohabljen se delaš, parcialne že. Pristop, ki izhaja iz teorije, gre v širino, gre v splošnost in gre v dubino. Nikakor ne gre v specializacijo in uporabnost. And last but not least, stališča osebnosti, kot ti stališča fakultetnega osebja, kot koncept postaviš produkcijo specialistov, ten hkrati te specialiste ne širiš v smeri razvijanja njihove potencialnosti, osebnosti, samostojnosti, samozaupanja in tako naprej. Potem dobiš pohabljence, ki gredo iz enega biroja na drugega, brez zaposlitev, postanejo odvečni, marginalizirani, plus psihično bolani. A moje vprašanje je, če je temu tako, pa jaz mislim, da temu tako je, a ni to morda načrtno delano? A ni to morda način, kako se proizvajajo družbena bitja, ki so odvisna, ki ne bodo mislila svojo glavo, ki se ne bodo upala in zmogla upreti, ki se ne bodo upala in zmogla združiti,
skupnostno delovati, a ni to morda produkcija ubogljivih družbenih biti, pohabljencev, ki lahko funkcionirajo samo kot pristavki, dodatki nekim določenim strojem in tehnologijam, ki so danes tukaj med nami. A ni to pol, da imamo situacijo, ki je popolnoma ploska, imamo stroj, pa človeka, ki ga obslužuje. Stroj, pa človeka, ki ga obslužuje. Ekran, zaslon, pa človeka pred njim, ki ga obslužuje. A ni ta človek, potem se stane del nekega strojnega velikega mehanizma in ni samo en delček, ki je hkrati tudi stroj. Jaz mislim, da za to gre. V tem smislu je vprašanje teorije zelo pomembno tudi v tej dimenziji, ne samo v tej, da naši teoretiki se moramo ukvarjati za razliko od Aristotela in Platona z najnižjim. Okay, jaz bi vam povedala eno konkretno zgodbo o tem, zakaj je teorija in študij politične misli lahko zelo, zelo uporaben v politiki. In sicer to moja lastna zgodba, ker pač delam že, evo, včeraj smo proslavljali 25 let Mirovnega inštituta, ki je institucija, ki je na nek način od samega začetka poskušala počenjati nemogoče, to pomeni združevati na eni strani neko teoretsko mišljenje, premislek, paradigem in tako naprej, na drugi strani pa delati projektno, skratka delati na raziskovalnih projektih. No in ob tej 25-letnici sem imela pač priliko, da sem spisala 25 dosežkov Mirovnega inštituta, ki smo jih na spletno stran obvesli in sem potem pač morala razmišljati o tem, kaj je v teh mojih 25 letih, ki sem jih preživela tam kot raziskovalka, bilo tisto, kar je markantno in kar je pomembno, kar smo dosegli kot institucija raziskovalna in seveda tudi zagovorniška in aktivistična, ker to smo namreč. In ocenila sem, da je eden izmed teh največjih 25 dosežkov pravzaprav zgodba o izbrisanih, ki je na eni strani zelo praktična, bom rekla, če gledamo z tega stališča neke tradicionalne, še vedno zdravorazumske delitve na teorijo in prakso, pa bom pri tem ostala, da ne kompliciram zadeve, skratka, ki je na eni strani zelo aktivistična, praktična v tem smislu bila, na drugi strani pa smo uspeli pripeljati iz nekega teoretskega ozadja argumente, ki so dejansko pomagali pri samem zagovorništvu izbrisani. Jaz sem se že v 80-ih oziroma v začetku 90-ih let začela ukvarjati s mislijo, s teorijo Hanne Arendt in premišljati to, kar je ona poimenovala nova globalna forma vladavine in to sem potem tudi prevzela kot nek bom rekla, primer neke paradigme znotraj, katere je treba misliti to, kar je današnja globalna družba. No in znotraj tega premisleka je seveda premislek holokausta, premislek genocidov, premislek kolektivnih množičnih zločinov, ki so se zgodili v 20. stoletju in ona potegne v poglavju knjige o izvorih totalitarizma v poglavju propad nacionalne države in konec človekovih pravic neko ključno tezo, kjer pravi, da je brezdržavnost, statelessness, ne apatridnost, kot se to običajno prevaja, ampak brezdržavnost, to pomeni, ko se ljudem zgodi to, da ostanejo brez države, da je ta brezdržavnost osnova za vse kršitve človekovih pravic oziroma osnova za redukcijo ljudi na gola človeška bitja. To, kar se popularno z novo teorijo recimo agambenovske obarvanosti imenuje potem skratka homo sacer. Skratka, to je pokazala in tam je izrekla neko sintagmo, ki je ključna za razumevanje te brezdržavnosti,
ljudje so v poziciji brez državnosti hkrati s tem, ko izgubijo nek status znotraj politične skupnosti in s tem neko predpravico, ki je ključna politična pravica, to je pravica imeti pravice. The right to have rights, ona pravi temu. No, skratka, in to, the right to have rights, nekako smo tudi na Mirovnem inštitutu, oziroma predvsem jaz, pa še nekateri drugi smo to pravico imeti pravice kot nek koncept, ki je dejansko koncept iz politične misli prevzet. Pozneje sem ugotovila pred nekaj leti, da je to dejansko Hegelov koncept, za katerega Hannah Arendt ni vedela, ker on je govoril o absolutni pravici imeti pravice, da z absolute rechte zu haben. No, in pri premisleku tega, kar se je zgodilo izbrisanjem, takrat, ko smo pisali tekste in ko smo raziskovali in delali intervjuje z njimi in napisali smo kar nekaj knjig, hkrati s tem, ko smo z njimi skupaj delali na zagovorništvu in se šli tudi seveda z drugimi ljudmi aktivizem za to, da dobijo nazaj to pravico imeti pravice. Skratka, smo to nekako nenehno imeli znotraj teoretskega, skratka znotraj premisla. In dejansko je ta neka osnova, ki je bila teoretska, pomagala izrazito močno pri razumevanju tega, kaj se je izbrisanjem zgodilo, kar se je nenehno mešalo državljanstvo in tako naprej. In to je bilo jasno, da gre za status. In je lahko pojasnila dejansko to, kar se je zgodilo in tudi to, da, se je, da je izbris bil neko dejanje, ki je dejansko pomenilo administrativno etnično čiščenje. To pomeni, da se je njim zgodilo na neki ravni nekaj podobnega kot, skratka, kot nek preddogodek kot tistim, ki se jim potem lahko, na katerih so prakticirani kolektivni zločini. No? In da naredim dolgo zgodbo kratko, ko je bila podana tožba na Evropsko sodišče in to se je dogajalo že v novem tisočletju, moram priznati, da sama nisem, ampak skratka v začetku 2001-2002, ko smo se s tem ukvarjali, nisem imela prav nobenega upa, da bi bilo mogoče, da je izbrisanim priznana ta pravica imeti pravica oziroma da dobijo status nazaj. Vendarle se je to zgodilo in sicer z sodbo Evropskega sodišča, no in zdaj je ta ključna zadeva. V samem procesu in v samem izlaganju, kako ne rečem slovensko, pomagajte mi, na sodišču. Zagovoru. Na sodišču je odvetnik izbrisanih, to je bila italijanska odvetniška pisana in odvetnik je bil Andrea Sacucci, uporabil za to, ker je bral tekste in to zelo prepričljivo, natanko, lahko si to na spletu pogledate, če greste gledati njegov govor, natanko to isto sintagmo rekel je, da skratka to, tisto najbolj grozno, kar se je izbrisanim zgodilo, je to, da so izgubili pravico imeti pravice in da iz tega so sledile vse ostale kršitve, seveda potem. Ne? No in skratka, ko se je to zgodilo, to me je prepričalo dejansko v to, da je lahko teorija oziroma študij politične misli tudi izjemno uporaben. Skratka, da lahko v nekem trenutku, ko nam uspe skozi študij in skozi argumentacijo na prepričljiv način, bom rekla, uporabiti neko misel, ki jo znamo seveda utemeljiti, potem, da smo lahko izjemno učinkoviti tudi na nekem praktičnem področju. Seveda se to ne more zgoditi na kratek rok. Jaz, ko sem gledala te projekte, ki smo jih v Mirovnem inštitutu delali, ki jih je bilo čez 400 projektov smo naredili v 25 letih, to je ogromno in pri tem smo se včasih zelo izmučili. In kaj je ostalo od teh projektov, od tistih projektov, ki niso bili podprti za močno teorijo, je ostalo pravzaprav zelo malo. Od tistih, ki pa so bili podprti z močno teorijo, je pa ostalo nekaj. In eden od takih je tudi primer izbrisanih. In tukaj se je dejansko pokazalo, ker mi smo imeli možnost
na tem projektu delati dolgoročno. Imeli smo neka sredstva, ki so ne bila zagotovljena dolgoročno in ki niso bila odvisna od tega, ali bomo učinkoviti ali ne, seveda. Skratka, ta nek spoj teorije in prostih rok v smislu nekega raziskovanja, ki je lahko, skratka, ki ni strogo teoretsko, ampak je zelo praktično in aplikativno, je pokazal, da so stvari lahko tudi uspešne takrat, skratka, da je lahko teorija izjemno praktična v tem nekem, bom rekla, preprostem smislu besede. Ja, tu ni nobenega dvoma. In ravno zato, ker imamo opravka z odsotnostjo teorije, je Zahod dobesedno v krizi. Dobesedno ni nobene perspektive, nobene ideje. Jasno je, da je kriza, izhoda pa ni videti od nikoder. Izhod ne more biti praktičen, ne morajo ga inženiri pripeljati, ne morajo ga naravoslovci pripeljati. Ko gre za družbo, ko gre za politiko, ko gre za milijone in milijarde ljudi, potem pa gre za veliko več in temu se reče teorija. In ker je to odsotno, imamo opravka s tem, s čemer danes imamo opravka. Smo pač v depresiji. Ernest, ti si spet na vrsti. Spet v depresiji. Spet si v depresiji. Ja, zadnji sem padel v depresijo zaradi tega, ker sem imel seminarje in študentka je imela za temo nadrealizem in eden izmed njenih stavkov se je glasil približno tako. Nadrealizem se začne med prvo svetovno vojno, natančneje leta 1920. Kaj zdaj to pomeni? Ne? Njej ni bilo jasno, da je to huda napaka. Ne? Ona pač ni vedela za nek podatek, ne, kaj konc koncu, se sta bili dve svetovni vojni, lahko bi še kako hujšo napako darila. Kaj nam zdaj še manjka? Ne? Manjka nam razgledanosti, gotovo, ne? Kar je že bilo omenjeno, ampak na nek način nam manjka tudi razumevanja zgodovine in zaradi tega se nam dogaja večno vračanje enega in istega. Se pravi, vedno se znajdemo pred enimi in istimi stvarmi, mislimo, da se znajdemo prvič, v resnici so že obstajale rešitve za marsikaj, vendar jih ne vidimo, odkrivamo znova in znova toplo vodo in ne pridemo nikamor. In med drugim tudi zaradi tega, ker nimamo teorije, si sploh ne predstavljamo, da jo potrebujemo in v nekem smislu tudi nimamo na neki individualni ravni tega, kar je nekje zahteval od kritične teorije Horkheimer leta 30, se pravi filozofijo kot kritično filozofijo zaradi tega, da sploh vemo, kaj vprašati. Da sploh vemo, kaj je narobe, ker ne vemo, kaj je narobe. Jaz sprašujem generacijo za generacijo pri predavanjih, velikokrat mi povedo, da to vprašanje brez veze, ker itak v svetu ni nič narobe. Vse imajo. Vse imajo pametne telefone, pa imajo tablice, pa imajo internet, pa imajo ogromno prijateljev, več sto, lahko tudi tisoč, ki so na dosegu roke vsak trenutek, torej ni nič narobe. Ne? In niti nimamo nobene kategorije, ki bi kakorkoli temu oporekala, niti nimamo teorije, ki bi temu oporekala. Ne? Se pravi, mi ne znamo razmišljati o tem, kaj je danes narobe in ne znamo tega identificirati. Se pravi, nazaj ne moramo pogledati, ker zgodovina se je končala, ko se je pojavil procesor 386 nekje, ki ga zdaj novejše generacije več ne poznajo, ampak je bil zelo pomemben, ne? Tudi Space Shuttle so ga imeli. Ampak takrat na nek način so v naše življenje vstopili računalniki, bolj ti stroji kot tisti stroji, o katerih je Tonči govoril, ker pač tovarn veliko več ni. Ne? Tudi jih nekje ne vidimo, ne obratujejo, ne? Se pravi, na nek način smo samo tisti, ki služimo zdaj tem strojem, da vlagamo v te stroje svojo energijo, svoje potencijale v nekem smislu in rezultat je to, da pač služimo sistemu, ki mora na tak ali drugačen način nadzirati 7 milijard ljudi. In tukaj je popolnoma jasno, da določene stvari, ki jih počnemo, ki jih znamo tudi si racionalizirati, to zadnji nosi neko popolnoma drugo logiko. Ne? Recimo vprašanje, zakaj je treba delati 8 ur, o tem sem že govoril, se pravi, to je bila neka točka, kjer se je zaustavilo, ampak tudi zakaj od te do te ure moramo biti tam in tam, kar so želeli in še vedno nekateri želijo uvesti tudi na univerzi, ne? Se pravi kartico in potem se štemplat. Tukaj ne gre za to, da bomo v tem času več naredili. Imate ogromno dokazov, ki kaže na to, da naredimo manj, ampak gre za to, da smo pod nadzorom. In treba nas je nadzirati. Ne?
Se pravi, verjetno ste vsi, ki ste na tem programu politologije, že nekje zabeleženi pri NSA, ker pač ste potencialno tisti, ki mogoče vas bo teže nadzirati. Ne? Ampak s tem se pač nekako bo treba soočiti. Hudo? Primož? Depresija. Depresija, huda. Jaz bi se zelo pod malce navezil na Ernesta, pa tudi na Vlasto. Prvič, to, kar si govoril o tem, da danes sem nekako razmišljal v smeri, da vse je že v redu, za vse je v redu poskrbljeno, ni več pravzaprav nobenih negativnih stvari, stvari gre v pozitivno stvar, v smer. To me malce spominja na govor Baracka Obame na zadnjem letnem rednem zasedanju generalne skupščine OZN, ko se je zdelo, kot da Barack Obama, kot da je padel z neba, da ne vidi realnosti v svetu, kot govori o tem, da se danes, posamezniki se danes rodi v svet, da je rojen v najboljši možni svet doslej v zgodovini. Kar je seveda v popolnem nasprotju, po mojem mnenju, ali po nekem bolj objektivnem mnenju, z realnosti, ali v tem, da živimo v zmeraj bolj perverzno, nepravičnem svetu, v katerem ima 65 posameznikov takšno bogatstvo kot polovica najrevnejšega človeštva. Torej, ampak to, kar je Barack Obama govoril, seveda, če poznamo neka teoretska ozadja, ne mora biti presenečenje, tudi temu mora služiti torej, teorijo oziroma poznavanje, da poznamo to vrstno način govorenja. Že Hegel in Marx da poznala teleološko percepcijo zgodovine, ko naj bi zgodovina nenehno napredovala v pozitivni smeri in neizogibno prišla do končne najbolj pozitivne točke. Tudi anglosaški način razmišljanja je to vrsten. Tudi Francisa Fukuyama z njegovim koncem zgodovine ne moramo razumeti brez tega poznavanja, da če malce simplificiram, po anglosaški percepciji zgodovine naj bi se Bog v preteklosti razodel človeku, mu podal torej jasne smernice o tem, kaj je treba aplicirati, da bi šla zgodovina v pravo smer, predvsem liberalna demokracija in pa tržna ekonomija. In ker naj bi se Bog razodel, predvsem tam nekje v renesansi, potem ni druge izbire, kot da bi zgodovina nekno se pomika zmeraj k boljšemu. In na končni točki seveda bo to brezkonfliktna družba. Drugo, kar bi se navedel, seveda se strinjam popolnoma glede zgodovine, nepoznavanje zgodovine nas bo vedno znova privedlo do ponavljanja napak. Historija magistra vitae, se pravi zgodovina učiteljice življenja, zgodovino treba poznati, da bi lahko razumeli, da se v negativni obliki ponavlja. In v tem smislu morda ni presenečenje, da kot je Tarik Ali pred letom in pol v intervju za Svobodo prilogo dela poudaril, da na marsikaterem oddelku britanskih univerz ukinjajo torej katedre za zgodovino. Kot da bi neka kolonialna sila nekdanja skušala sebe ekskulpirati, zbrisati zgodovino in seveda začeti z današnje točke, zato David Cameron lahko pride k pakistanskim premierom in reče njega, torej kaj delate, zakaj ste tako neuspešni, pa se pozabi, da je Velika Britanija strukturno Pakistan v času svoje kolonialne vladavine usmerila v negativno smer. Naslednja stvar, ki bi rad podaril, je to, da po mojem mnenju mora univerza tudi torej, omogočiti študentom, da ne nasedejo stereotipizacijo. Torej neko odpornost pred stereotipi študentom dati, v smislu, da čisto konkretno, torej tudi ko gre za to našo smer politologije oziroma politike, da ne nasedejo tem stereotipom o muslimanih, o tem, da je islam popolnoma drugačen od krščanstva, da gre za neko popolnoma drugačno kulturno paradigmo in da prihajajo torej popolni tujci k nam na vrate in nam trkajo. Seveda to ni res, islama marsikaj skupnega s krščanstvom, gre za monoteistično religijo, gre za abrahamsko religijo. Če ne bi bilo tega islama, ne bi imeli naše zahodne civilizacije. In ena zadnja, torej, če ne poznamo določenih teoretičnih smeri, potem tudi težko razumemo, zakaj danes po nekaterih podatkih 800 tisoč ljudi čaka v Libiji za to, da bi prišli čez Sredozemsko morje in torej zaživeli v Evropi. To, torej, če ne poznamo neke zgodovine, hkrati pa teorije, ki to zgodovino razlaga, potem res lahko mislimo, da nekdo skuša osvojiti naš svet, prevzeti to, kar imamo in da sami pravzaprav
imamo pravico in dožnost se braniti pred temi uzurpatorji, ki nam hočejo vzeti to, kar imamo. Namreč ne smemo nikoli pozabiti, da kot pravi strukturistična teorija mednarodnih odnosov, če ne bi Evropa že skozi zgodovino ustvarila nekega strukturnega stanja odvisnosti ekonomske tega sveta, Afrike, muslimanskega sveta, potem seveda danes ne bi obstajala takšna popolna skoraj da brezperspektivnost v tem svetu. Torej, da Afrika preprosto se ne more pobrati iz te strukturne podrejenosti, v katero je bila paknjena že tam nekje v 18. 19. stoletju. Jasmina, želimo. Jaz bi se vrnila na vprašanje, če je to načrtno. Pa se mi zdi, da če bi rekla ja, da bi mogoče kdo lahko rekel, ne, da so to neke teorije zarote ali pa da je pretiravanje, se mi pa osebno zdi precej... Kaznivo dejanje, se upravičuje. Teorija zarote, kaznivo dejanje. Po vredbi Evropske unije. Se pravi, ne smeš... V taborišča, kako se že reče? Reducation. Kaj? Se pravi, če rečeš, to, kar je dokazljivo zadnjih šest mesecev... Ne. Recimo, če rečeš to, kar je dokazljivo in objavljeno v časopisju, da je CIA utemeljila Evropsko skupnost, greš lahko v zapor. To je teorija zarote, pol. Ja, če jo sami rečeš, tako, kot pravi, to ne. Ja. To lahko greš v zapor. To je elementarna resnica, ki je empirično objavljena v časopisih knjig. Pred kratkim smo... Ja, sem prvčujem. No, ampak zdaj, ja. Ja, sem prvčujem. Ja. No, teorija zarote. Ja. Ni samo teorija. Zarota teorije. Oprosti, Arjana. Ne, hotela sem reči to, da bi mogoče kdo označil za pretiravanje. Ampak se mi zdi pa malo sumljivo, da recimo na naši sosednji pedagoški fakulteti poučujejo bodoče vzgojitelje, učitelje in učitelje učiteljev, se pravi edukatorje nekih pedagogov, predmet upravljanja človeških virov, da se vse, kot sem že prej rekla, vse se gradi na tem, da se skrbi samo za to, da bomo profitabilni nekoč in da se nič ne razmišlja in v to smer, tako da se te stvari se mi zdijo precej, da precej bodijo odgovor, ja, na tako vprašanje. Pa če še malo reklami naredim za naš študij, moram reči, da je res nek prostor, kjer nikoli nismo slišali nič v smislu, tako kot sem recimo prej deležna, ko boste nekoč politologi, pa se boste mogli tako pa tako obnašati, da se ne gleda na to, ampak se gre res v razumevanje nekih stvari in ni tako, kot smo vajeni in kot bi lahko bilo druge, oziroma je druge. Ja, tudi mi smo vsi drugačni, vsak ima svoje interese in vsak je lahko na tem študiju dobil to, kar ga zanima in ene, recimo, napotke za potem nadaljni študij še naprej po študiju, ker študij se ne konča potem, ko magistriraš. In ko bomo vidjeti te napotke, se bomo lahko res usmirili vsak na svojo pot in svoje interese. Dobro, s tem bi jaz zaključil to, kar smo mi imeli zapovedati in bi vam dal preprosto besedo, tudi če jo močete, namreč se lahko prisilim, da obzamete besedo. Izvolite. Hvala, svoje vprašanje. Mislim, da lahko za vse. Tako mi je zelo zanimivo, da ste omenjali to zgodovino, pa da zgodovino nekako najdemo eno rešitev današnje situacije, oziroma lahko jo lahko najdemo, ne vem, da je, pa me zanima, kje vidite vi to rešitev, oziroma če se lahko zdaj spomnite, da je kaj bi bila najboljši odgovor na današnje situacije. Jaz pa bom probal biti zelo, zelo, zelo preprost, ultrateoretičen in na osnovi tega, kar smo zdaj rekli. Tisti, ki ne pozna teorije v pluralu in tudi pri odgovorih je treba misliti v pluralu, to, kar je rešitev za Slovenijo, zagotovo ni za Norveško in to, kar je rešitev za Evropo, zagotovo ni za Afriko. In
Skratka, ta zahodni pogled, ki usiljuje eno rešitev in en odgovor in eno vprašanje, je tisto, kar je teoretično vprašljivo in česar je treba se znebiti. Tisti, ki poznamo teorijo in ki smo se učili, da nimo pri Aristotelu, pri Platonu, pri Hegelu, pri Marksu in tako naprej, smo zmožni dokaj jasnega razlikovanja med nečim, kar je skupnost in nečim, kar je družba. Recimo, die Gemeinschaft, die Gesellschaft. Trenutno, če se to, kar je Vlasta rekla, vrnemo na razlikovanje v smislu, da je to, kar počne, tam je bilo govora o neoliberalizmu, jaz smo narodi govorili o neokonzervativizmu, da tisto, kar se dogaja, da se rušijo vse forme skupnosti, vse oblike skupnosti. To pomeni družinska skupnost, cerkvene skupnosti, narodna skupnost, univerzitetna skupnost. In da nastaja nekaj drugega. Tisti, ki ne razlikuje med skupnostjo in družbo, ne bo mogel odgovoriti na vprašanje, kaj nastaja takrat, ko razpadajo skupnosti. Odgovor je družba. Lahko je porušiti skupnosti in inštalirati družbe v smislu posameznikov in tako naprej. Kaj pa obratna pot, ki je odgovor na tvoje vprašanje? Se pravi, ti sprašuješ, kako? Jaz ti pa bom rekel preprosto. Naloga naše generacije je, da ponovno vzpostavljamo skupnosti. Denimo, kar se tiče univerze, to pomeni vzpostavljanje skupnosti, ker univerza razpada v družbe. Zato je univerza mrtva. Če resno mislimo univerzo, današnja univerza je mrtva in je dobesedno tisto, kar je v rokah gospodarstva, ki mu če dalje slabše gre. Koliko manj mu dobro gre, toliko univerza bolj na kolenih. In to velja za vse univerze, ne samo za Ljubljansko ali pa Primorsko ali pa Slovensko. To je splošna zadeja. Se pravi, ko gre za univerze, mislim, da je to aktualno v tem trenutku, potem pa gre za poskus iz vas kot družbenih biti, kot individuumov, egoističnih posameznikov, tukaj zaštrikati nekaj takega, kot je skupnost. Kaj pa to skupnost, ko gre za univerzo? To je skupnost študentov in študentk. Univerza ni podjetje, ki izvršuje naloge gospodarstva, pač pa je skupnost študentk in študentov. Na ravni univerze je to odgovor. Na ravni skupnosti je to mesto. Mesto današnje, mesta današnja ne obstaja, so bodi si nakupovalna, spalna naselja ali pa praznih središč, kot je to, ki se napolni samo kot turistična izložba v Kopru. Kako iz mesta narediti skupnost meščank in meščanov? To je odgovor, to je smer. Kako, da bi se izognili apatridnosti, statelessness, tisti brez državnosti, kako se bojevati za ohranitev in vzpostavljanje novih držav, ampak ne držav kot družb, pač pa držav kot skupnosti, ali pa teoretično zelo preprosto rečeno. Tisti, ki ne pozna razlike med družbo in skupnostjo in misli, da to eno in isto, ne zna misliti in ne zna razumeti svoje lastne dobe. Ne zna postaviti vprašanje, kaj se je zgodilo, kaj se dogaja in še manj, v kateri smeri kaže iskati izhode. Se pravi, generalno možni odgovor na smer iskanja izhodov je, poenostavim, štrikanje na novo skupnosti. To je pa zelo mukotrpno. Lahko jaz nekaj rečem, ker mislim, da je vprašanje zelo konkretno, pa bi jaz šla v tisto smer vprašanje zgodovine, ne? Ki ga je Primož omenil, ne? In omenil pač tist latinski rek, ne? Ja, in hkrati ne, ne. Tukaj je treba iti k Hegelu po pomoč, ker Hegel je izrekel slavni stavek, ki se glasi, iz zgodovine se je mogoče naučiti to, da se iz zgodovine ni mogoče ničesar naučiti. Skratka, ta stavek govori pravzaprav o tem, da je zgodovino treba poznati, zato da lahko skratka, vemo, kaj se je zgodilo in takrat
ko se nekaj ponavlja v tem primeru, je govoril Primož, prepoznamo, da je to nekaj, kar se je morda kot nek dogodek že enkrat zgodilo in iz njega izhajajo neke izkušnje. To ne pomeni, da ga lahko preprečimo vnaprej, da se ne bo zgodil zaradi tega, ker smo se iz zgodovine naučili, da je to slabo. Ne? Ker to pač ni nekaj, kar je na ravni vednosti. Mi kot delujoča politična bitja v tem svetu delujemo sicer lahko na ravni vednosti, ne? Ampak to ne pomeni, da lahko neposredno uporabimo. En od ključnih vprašanj, recimo po drugi svetovni vojni, je bilo, kaj lahko storimo, da se holokaust ne bo ponovil. Ne? In potem iz tega izhaja tisti famozni rek, never again, ki pravzaprav pomeni in nas uči o tem, da enkrat, ko se je tak dogodek, kot je bil holokaust zgodil, da se bo najverjetneje ponavljal in da njegovo direktno preprečevanje ne bo pomagalo pri tem, da se ne bo ponovil, ampak da je treba narediti nekaj drugega, da je treba poskusiti razumeti, kaj so tisti elementi, ki so vodili k nekemu, zdaj bom rekla, družbenemu sistemu, ki je tak dogodek omogočil. In da jih zaznamo v sedanjosti, da vidimo, da ni, da ne gre za neko dogajanje, ki ima en sam vzrok in eno samo posledico, pa rečemo, ja, v Evropi je bil strašen antisemitizem in zato, ker so vsi ljudje sovražili jude, se je zgodil nacizem in je Hitler skušal izničiti evropske jude in je prišlo do koncentracijskih oziroma do uničevalskih taborišč. Ne? Ampak da pogledamo, kaj pa so bili dejanski elementi, kaj pa je od tega prisotno danes, a je totalitarizem res nasprotje demokracije, ali ni morda res to, da znotraj same demokracije obstajajo neki elementi, ki imajo znamenje totalitarnosti, tukaj in zdaj. Ne? Skratka, da mi za tistim političnim sistemom, ki je, ali pa s tisto formo vladavine, ki je omogočila holokaust, mogoče sploh nismo opravili zaradi tega, ker je Evropa kao premagala Hitlerja. Ampak da gre za nekaj dosti hujšega, kot se kaže, če gledamo v zgodovino na ta način. Ne? Skratka, gre za to, da se hkrati ni mogoče ničesar naučiti, je pa to edino mesto, kjer se je mogoče še kaj naučiti. Ne? To je ta paradoks po mojem. Če lahko, mislim, da tu moramo dodati to, kar se veliko krat zgodi. Vse informacije, ki jih dobimo, tudi zgodovinski podatki, nastopajo reducionirano. Redukcija je vedno na delu. Zapravi, mi imamo ponavadi možnost, da se odločimo predvsem med dvema opcijama. In ti dve opcije sta že na nek način postavljeni. Ne? Recimo, še en primer iz tega britanskega konteksta. Pred kratkim so lahko Britanci brali v uverenih časopisov, da je Evropska unija nastala kot projekcije. Seveda je to veljalo za tisto opcijo, ki je seveda nasprotovala temu, da Velika Britanija ostane v Evropski uniji. Ne? Zaradi tega, ker pač je Evropska unija v tem primeru bila narejena umetno s strani Združenih držav Amerike. Ne? Se pravi, to je ta redukcionizem, se pravi, obstaja samo ena možnost. Ne? Se pravi, ali je črno, ali je belo. Ne? Se pravi, vam ne ponudijo nič sivega vmes, ne? Ne 50, še tri možnosti nimate vmes, ne? Se pravi, imate samo črno ali belo, ne? Veliko krat seveda imate tudi samo dve opcije, ker so obe slabi, ne? In v tem primeru je ena strašno slaba zato, da se odločite za manj slabo, ne? To, kar pa se lahko iz zgodovine naučimo, čeprav se ničesar ne moremo, ne? Pa je pravzaprav strategija, ki jo moramo v nekem trenutku ubrati. Zgodovina nam ne more dati jasnih odgovorov, ne? Tudi če mi vidimo tragedijo in se hočemo te tragedije v nek način izogniti, bo prišla ven farsa. Se pravi, ne moramo skozi ta princip redukcionizma pristopiti do zgodovine. Se pravi, zaradi tega pa ravno teorija ni namenjena temu, da najdemo hitre odgovore, ne? Se pravi, enostavno dane, ampak pravzaprav to, da oblikujemo poglede na svet, da oblikujemo strategije rešitev, ki nam mogoče ponudijo nek odgovor. Ki pa ga na nek način ne moramo najti zapakiranega v celofanu in z rdečo mašnico. Tega v zgodovini ne moramo najti. Lahko pa najdemo stvari, ki nam pomagajo razumeti sedanjo situacijo.
Sam smo v zgodovini na ta način govoril, da je potrebno njeno poznavanje, da bi razumeli, da bi lahko vlekli vzročno posledične zveze. Torej, da danes, ko govorimo o Afriki, na primer, ne bi govorili, da je glavni problem Afrike v korupciji ali po kršitvi človekovih pravic, v diktatorstvu in tako naprej. To ni glavni problem Afrike. Glavni problem Afrike je strukturen. Pa ne samo Afrika, ampak tudi v dobršnem meru muslimanskega sveta. Se pravi, ta problem, da preprosto ekonomsko gledano niso industrializirane te države. Da so kolonialne sile nekdanje poskrbele za to, da so ta območja oskrbovala zahodne metropole z surovinami, z naravnimi viri. Če to poznamo, če to strukturno preteklost oziroma to vedenje o strukturni oziroma tem, kaj je strukturno storjeno v zgodovini, poznamo, potem se danes lahko lažje lotevamo problemov. In ne pristopamo k Afriki tako, kot je pristopal svet oziroma mednarodni denarni sklad Svetovna banka v 80-ih in 90-ih letih, torej z neoliberalno paradigmo. Ne pozabimo, Afrika je bila prvi kontinent, kjer je bil generalno apliciran neoliberalni družbeno-ekonomski model. Torej, če priznamo oziroma ugotovimo, kar je neizogibno, če hočemo razmišljati bolj objektivno, da je glavni problem Afrike v tej strukturni ekonomski podrejenosti, deindustrializiranosti, potem pa lahko začnemo iskati rešitve, kar ne pomeni, da bo iskanje rešitev lahko, sploh ne. Ker ta strukturna, torej utrjenost je zelo močna. Sam mislim, da bi bilo vsekakor potrebno rešitev iskati v tem. Torej, mislim, da dobršen del, večina problemov danes izvira iz dejstva, torej ogromne koncentracije bogatstva v zmeraj manjših rokah ljudi. Se pravi, mislim, da bi bil morda rešitev za Afriko, ali vsaj ena od pomembnih rešitev tem, da bi se skozi redistribucijo, naprimer izsuševanjem davčnih oaz, ta denar plasiral v načrtno sistematično industrializacijo Afrike. Da bi začeli tam graditi industrije, delati na tem, spodbujati inovacije in tako naprej. Ne pa, da se te Afriki govori kot rastočih trgih, ki lahko danes služijo torej zopet zahodnim podjetjem, ki skušajo neke dobičke uresničiti, ali pa zelo banalno, kot ekonomist piše o tem, da kakšna prihodnost je v Afriki, ker ima skoraj vsak Afričan že pametni telefon. To je res vlečenje nekoga za nos. Sprašujem se. Kaj se? Zakaj se obavljati s teorijo, če od nje ni nobene današnje predmeti izraza besede koristi? Razen, če imamo razen, če mi je lepo vedeti s nekaj stvar. Zdaj pa, če se z nečem hočem upajati samo zaradi tega, ker mi je to všeč, je to tem ljubiteljstvo, to je ten shore, kar so drugi rekli, prosti čas. Zdaj pa, resnično, kako naj opravičimo upokovanje in upravičevanje teorije, kar se veda, jaz sem za to, za mi. da se upokovanjamo s teorijo, neče pa drugi ljudje ne razumejo tega, ne pravi, kaj bomo samo teoretizirali, od tega mora biti neke praktične koristi. Vi ste mogoče že dali nek del tega odgovora, jaz sem bil odzumen, ampak sem izgledal, da sem vključil, da je to že nekaj bilo. Se to od ljubezni ne koristi. Je, od ljubezni je korist. Od romantičnega koncepta je že reprodukcija in je zreducirana na reprodukcijo v končni instanci, sploh pa še v krščanstvu. Ampak to predpostavlja, da je od otrok pride neka korist, ne? Ampak to pa ne vem, če je to. Absolutno, mislim. Probam skicirati, ker ne bi se spomniš obrata. Za razliko od Grkov, ki so v zelo gospodskem, aristokratskem, vse so bili aristoji, hoji aristoji, najboljši v naši zgodovini so bili Grki. In si lahko privoščijo to motrenje najvišjega, lepega, dobrega. Lahko celo kontemplirajo.
če rečemo po latinsko. Mi več nismo v tem položaju. Zakaj se ukvarjati s teorijo? Zakaj biti teoretičen? Zato, da bi lahko praktično deloval in živel. In ne živimo več v dobi, v kateri bi bila zadeva preproste, razvidne, transparentne, pač pa v dobi mind control, ker je vse interpretirano in razliko med faktom in interpretacijom smo mi popolnoma izgubili. Mi se več ne ukvarjamo in teorija današnja, koliko zasluži sploh tvoje ime, se ne ukvarja in ne more se ukvarjati z najvišim, ampak z najhujšim, z najnižjim. Skratka, z našimi problemi, pred katerimi smo, naši problemi so enormni, samo za tiste, ki niso zmožni teoretično misliti in misliti, ti problemi ne obstajajo. Mi imamo opravka z elementarnimi naravnimi elementi, z vodo, z zrakom, s temperaturami. Mi imamo opravka tako ali drugače z energijami. Mi imamo opravka z lakotami. Mi imamo na delu jedrsko bombo, v enormnih količinah proizvedeno. Mi imamo na tisoče jedrskih elektrarn, ki bodo iz leta v leto, iz desetletja v desetletje, terjale nove in nove investicije za to, da bi se pokrile, da ne bi sevale. Skratka, naši problemi so enormni. To, kar imenujemo demokracija, nima nobene zveze z demokracijo, to je neki republikanizem v zelo, zelo, zelo fozi, v pazni, fazi razpadanja. Mi imamo opravka s televizirano, kontrolirano družbo s kamerami. Mi samo blebetamo o enakosti in svobodi. Te najtežje stvari so nemislive, ne da bi imeli distanco do običajnih medijskih govoric, načinom, kako so nam zadeve posredovane, kako so nam interpretacije postavljene kot dejstva, skratka, kako smo se ujeli v PR in tako naprej. Brez teoretične podkovanosti, brez pomoči največjih mož in žena naše zgodovine. To pomeni od Sokrata, Aristotela, Platona, Hegla, Hanna Arendt, Wittgensteina in tako naprej. Brez njihove eksplicitne pomoči mi ne moremo dešifrirati to, v čemer smo. Mi ne moremo niti približno razumeti, kaj se nam danes dogaja. In kvečemu smo izročeni na milost in nemilost nekaterim, to pomeni današnjim elitam, da delajo z nami kot z ovcami. In točno to počno. Spravi, zakaj teorija? Zelo nežno. Zato, da bi razumeli. Manj nežno, zato, da bi se uprli in potegnili za generacije, ki se še niti rodile niso. To je bil moj odgovor. Ne, ker imam roko prej, pa, potem vas ti na vrsti. Ne, samo zdaj bi se rekla, se na to navezal. Ja. Mislim, da bi rešila človeštvo in teorija človeštvo rešuje in svet nasploh v tem stanju, da smo danes. To je to, ni manj. Rok na osnovec matematik. Sem vesel, da sem se udeležil tega odgovora in poslušal to razpravo. Zaprečujem, da sem malo zamudil, bom pa se pa zelo znovu skoncentriral in poslušal. In predvsem Primožovo izvajanje potomnih dvoje me moje razmišljanje je izziv, kaj se povedil. Oba sta govorila o problemih in izzivih te družbe, tega časa. Primož je nakazal neke rešitve, konkretno za Afriko. Če razmišljam duhu naravoslovca, matematika, ponavadi rešujemo probleme tako, da poiščemo njihov izvor in potem poskušamo odpraviti napako motnjo, ki je povzročilo to, da je neka stvar, problem se pojavlja. In v tem kontekstu razprave me zanima, ali vemo identificirati v preteklosti točko, kje smo zašli, kje so šle stvari v nepravo smer, da smo se v naši situaciji, kjer smo. Naravoslovec, tehnik, bi se lotil tega tako, da poiščem to točko, vidim, kje in kaj so naredili napak, da bi stvar lahko zapeljali v pravo smer.
da sem dobro jasno. Ja, ja, si. Si, ampak mislim, da nobenega inženira ni tukaj matematika, tako da mi moramo zdaj to prevesti in probati odgovoriti v tvoji paradigmi. Odvisno, kako postavimo diagnozo. Če gremo iz diagnoze A, dobimo to točko in tako naprej. Evo, jaz bom probal škicirati diagnozo, ki se glasi. Naš problem je tehnika. Tisto, kar ti misliš, da je odgovor. Tisto, kar misliš, da je rešitev. Tisto, kar misliš, da je prihodnost, je poglavitni problem. Mi živimo v dobi tehnike, v kateri je človek postal odvečen. Zdaj, če se vprašam, na kateri točki v zgodovini se tehnični način umevanja, razumevanja začne, potem sta dve veliki točki. Če odpustim Grke, tri so. Pri Grkih je vprašanje tistega, ki se ukvarja s tehniko, imenoval se Prometeus, to je tisti, ki vnaprej misli, in so ga Grki po kratkem postopku zavezali na Kavkaz. In tam še vedno menda kavke pa podobni ptiči imajo dobro pojedino. Kar se pa tiče našega tehničnega razumevanja, se leže predvsem najprej v prvi fazi na razumevanje časa in to je vprašanje krščanstva. Prva napaka je odgovor, po tvoje vprašanje se glasi krščanstvo. Zdaj pa utemeljitev. Zato, ker začnemo razumeti eskatološko čas in sicer na naslednji način. Preteklost, greh, sedanjost, čiščenje, prihodnost, odrešitev. Ta model je vse posod. Recimo, nekoč odtujitev, danes revolucija, v prihodnosti komunizem. Nekoč slabe izkušnje, potlačitev, danes analiza, v prihodnosti psihoanaliza. Kaj hočem reči? Znotraj tega časa imamo sila napačno predstavo o samih sebi, ki pravi približno nekaj takega, kot je tole. Vsakog dana sve više napredujemo v vsakom pogledu. Preteklost je bila grda, zdaj se trenutno razvijamo in obeti so za to in to. Ta krščanska paradigma je razpadla. Živimo v dobi nihilizma in tukaj več ni izhoda. To je druga eksplanacija. Tretja pa v ožem pomenu besede, ker mislim, da me boš lažje razumel. Nekje od Bekna naprej, od angleškega empirizma, ko začno vzpostavlja zelo intenzivno te teoretske paradigme, ki so vse utemeljene na tehničnih načinih in so vezani s tvojo znanostjo. Se pravi, če odgovorim približno od Newtona, od Newtona naprej. To so problemi. Zdaj, tam ti, kjer misliš, da so odgovori, kjer se tebi kaže kot rešitev problema, jaz mislim, da smo tukaj zavozili. In iz tega se bo treba skobacati. Če je to sploh možno, to bi bil moj odgovor. Jaz mislim, da smo too late. Koliko rečete, da je tehnika problem? Mislim, da tako, kad rečete, da je problem pištola. Problem je pištole, problem je to, da kako človek upravlja to pištolo. A si pripravljena poslušati? Yeah. Zelo pozorno. Ti greš iz predpostavke, da je pištola nekaj, kar jaz imenujem tehnika, in da tako kot ti svojo voljo, roko, veselje, mali jezo upravljaš, kot upravljaš pistolo, da današnji človek upravlja s tehniko. Zapravo, moramo odgovoriti na vprašanje, kaj to tehnika je. Tehnika je beseda, ki ni identična s tehnologijo. To je tehnologija, to je kost, to je stvar. Tehnika je način, kako živimo, razumevamo, mislimo, koncipiramo. Tehnika, kako tebe nekdo poučuje, je tehnika. Tehnika, kako ti nekdo nekaj zamolči, je tehnika. Tehnika, kako te obdeluje PR, je tehnika. Tehnika, kako ti po televiziji pridajo informacije, je tehnika. To so tehnike. Vsi nas je današnji aparati v pomenu univerze, vlade, podjetja, organizacije, korporacije, so tehnike. Če ti misliš, da katerikoli človek, vse te tehnike, ker jih je treba skupnostno misliti, lahko krmili,
pa mislim, da se motiš. Skratka, jaz ne grem iz predpostavke, da v dobi tehnike človek je subjekt, ki krmili tehniko, pač pa grem iz obratne predpostavke, da je toliko tehnike, tehničnih aparatov, da je sam postal tehnično bitje in dodatek tehniki, da ni več tisti, ki zadevo krmili. Zdaj pa pravim odgovoriti na to vprašanje, če se ne strinjaš tem, kaj si zdaj rekel. Vprašanje finančnega sistema, vprašanje denarnega sistema je tehnika. Kako to? Da v najbolj mogočni državi na svetu, v najbolj bogati ulici na svetu, na Wall Streetu, ne obstaja človek ali ljudje, ki bi uravnali razpad finančnega sistema, kljub temu, da so tam najbolj bogati ljudje, da so Združene države Amerike najsilnejša država, da je predsednik ZDA number one all over the globe in da imajo daleč največjo vojaško silo. Kako to interpretiraš? Skratka, to, kar jaz hočem reči, te naše predstave o subjektu, ki da krmili tehniko, so zastarele predstave romantičnega 19. stoletja. Danes nimamo opravka s tehniko v smislu tehnologije, pa da boš ti vzela pištolo. Kot mi rečeš, pištola enako tehnika, to pomeni, da delaš taki, da mi se reče, redukcijo ad absurdum, ki je popolnoma nesmiselna. Se pravi, ko rečem tehnika, nisem rekel tehnologija, ne govorim o nobeni stvari, govorim o našem načinu življenja. Evo ti en primer. Recimo, da se je nekaj zgodilo v Kopru in da si ti tudi bila pri tem dogodku, recimo, da so nekoga povozili, ubili, posilili. Až ti boš zadovoljna s tem znanjem, kaj si tam videla, ti boš verila svojim očem, ali boš morda laufala doma na televizijo, pa boš videla, kaj bo televizija rekla, da se je zgodilo v Kopru. Prvo tem razmisli. To so taka retorična, ja. Koliko telefonskih številk znaš na pamet? Jaz se ne strinjam s kolegom, jaz se ne strinjam s kolegom. Da se je ta gospod spošla v isti tehniku, kot je se vidi na zadnji. Prosim? Pravim, da če je to, ne, če se reka, da se postavlja vprašanje, recimo, koliko smo s kim na našo napadu. Ne, jaz sem končal... Samo kot ideja, ne, sve ste vsem. Koliko znam, da smo morali pred, tudi pisati nekaj, ker smo že delegirali. Se upravičujem, da sem jaz prizadel pri vašem humanizmu. Evo, tukaj ena, ki drugače misli... Evo, ta dva, ki drugače mislite, zdaj boste odgovarjali. Jaz vem, da ste humanisti, da imate rade ljudi in da mislite, da smo subjekti. Jaz žal ne želim tega, ne delim tega mnenja z vami, ampak evo, tu pa boste malo drugače mnenje. Jaz bi šla nazaj v kolegu, ki je postavil vprašanje in je dobil odgovor, ki se glasi tehnika. Mislim, da je tako zgodovina tega pogovora šla, skratka želim spomniti na njo. In nekako je izgledalo, kot da je zdaj tehnika tukaj tako en tak prvotni vzrok vsega zla, s katerim smo soočeni v sodobnem svetu. Mislim, da zadeve lahko sicer vidimo tako, ne? Seveda problem pri tem je tako, da pol lahko pol vidimo celo zgodbo tudi tako, ne? Recimo, ko začneš neke gibe popravljati, recimo, ne vem, recimo, da nekdo tekmuje v športu, ne? Pa naredi en prvi gib napačen, ne? In potem se skuša, namesto da se skuša ta gib popraviti, potem naredi še nek drugi gib, ki ga skuša popraviti, ampak je spet napačen. In potem iz tega sledi, da vsak naslednji popravek tega prvega napačnega giba je spet napaka. In potem je cel sistem zgrajen na napaki. Ne? In potem tako zgleda, da recimo ta vprašanje tehnike na ta način funkcionira. Ne? Prvi gib je bil napačen, potem vsi popravki so šli v to neko smer, ki je človeštvo zavedla v katastrofo na nek način. Problem, ki ga jaz imam za tem odgovorom tehnika, ki predstavlja neko strukturo, ki nam vsem dominira in
spričo katere smo nemočni, ne, je seveda to, da je to nek dominantni diskurs, ki nam ga pravzaprav servira ta neka nova forma globalne vladavine. To je to, da smo vsi upeti v neke strukture, tehnologije, ki se jim več ne moramo upirati, ki funkcionirajo na ta način, kot funkcionirajo in pravzaprav določuje to, na kak način bomo mi kot ljudje se obnašali in ravnali. Oziroma še boljše rečeno se obnašali, ker ravnati tukaj več ni mogoče. Ne? Ker ravnanje naše je vnaprej določeno. Ne? In tukaj je seveda, mislim, da je ta ključni problem, da ne gre za tehniko samo, ampak gre za neko vero v to, da smo mi vsi vklopljeni v tehniko na način neke strukturne dominacije, ki nam sploh ne daje več nobene svobode delovanja. To je tisto, kar mislim, da je ključno. Ne? Pri tem seveda gre za to, da so tehnike družbene dominacije ali pa recimo tehnike sodobnega upravljanja, ki vključuje tudi management in tako naprej, to vrstne, da na nek način funkcionirajo kot takšne strukture, v katere se tako rekoč rodimo in potem se nam zdi, da postanemo nemočni. Ne? Vsaka strukturna dominacija, bom rekla, ali pa vsaka struktura, ki na nek način preddoloča ali pa dominira naš način ravnanja, je neka struktura, ki jo uravnavajo ljudje. Skratka, tudi Wall Street uravnavajo ljudje v končni instanci. Skratka, vedno je nekdo, ki pritisne na gum, vedno je nekdo, ki pritisne na tastaturo, vedno je nekdo, ki ta gib naredi in ki je odgovoren v končni instanci. Skratka, gre za to, da jaz vendar le verjamem v to, da pištola je tehnika in da ljudje še vedno imamo neko moč, za katero lahko to konkretno pištolo upravljamo, lahko prepovemo nošenje orožja. Lahko prepovemo način, določimo način njene uporabe in lahko rečemo, kdo jo sme uporabljati, kdo pa ne. Skratka, obstajajo neke meje te tehnike, ki jih lahko politično uvedemo. Skratka, ki so odvisne od neke politične odločitve. In v končni instanci smo ljudje še vedno politična bitja in še vedno imamo to neko moč, da se strukturam upremo, da rečemo v neki točki ne. Tudi to, da rečeš tehniki ne, je v končni instanci neka vzpostavitev relacije s tehniko. Tako da tu bi se izostavila. Jaz se z nobenim ne strinjam. Dobro. Recimo, da to pač izhodišče, ne strinjanje. Ampak jaz si bom pomagal ne s tehniko, ne s tehnologijo, ampak v bistvu z Agambenovim konceptom dispozitiva, ki ga ukrade nekaj Foucaultu. Ne? Kolega je omenil recimo pisavo. Ne? Če pisavo vzamemo kot dispozitiv, se pravi kot neke vrste aparat, se pravi kot neke vrste tehnologijo, ki jo lahko razumemo tudi kot tehniko. Kaj se zgodi, kje nastopi subjekt? Subjekt nastopi še le, ko to imamo. Nastopi kot subjekt pisave. Pred tem tega subjekta ni. Agamben recimo piše o mobilnih telefonih in o noriji, ki je zajela Italijo v določenem času. Ne? In pravi, kaj ćemo zdaj s temi ljudmi narediti? S temi subjekti mobilnih telefonov. In prva ideja je, dajmo jih pobiti. Zaradi tega, ker se obnašajo zelo čudno z nekimi aparati hodijo okrog, dajmo jih pobiti. Ne? In potem pravi na naslednjem stavku, seveda jih ne moramo pobiti, to je mašala. Ne? Ampak oni so postali subjekti takrat, ko se je postavil kot možnost mobilni telefon. Ampak v nasprotju s tem, kar pravi Vlasta, on zastopa mnenje, da se mobilnega telefona ne da prav uporabljati. Se pravi, obstajajo dispozitivi, ki jih ni mogoče prav uporabljati. Zaradi tega, ker jaz sem to poskušal prvič tako, da sem med prvimi imel mobilni telefon in so me vsi gledali po strani, recimo moj profesor Lev Kreft je rekel, kaj si zdaj vodovodni inštalater, da to nosiš okrog. Ne? Potem sem se po nekem trenutku odločil, da ga ne bom imel in je on, isti, rekel, pa kaj si pa zdaj misliš, ne moram te priklicati. Vse vendar to moraš imeti. Se pravi, ne da se ga prav uporabljati. Ne? Se pravi, jaz sem na nek način postal subjekt v tistem trenutku, ko sem začel ta dispozitiv uporabljati. In ni načina, kako se temu lahko izogneš. Ne? Razen, če hočeš izstopiti iz skupnosti, ne? Potem mogoče se bi se to dalo. Ne? Če pa hočeš funkcionirati v kontekstu, recimo, tega časa v družbi, ne moreš ven iz tega. Ne? Se pravi, to pomeni, da ne da se z nobenim ne strinjam, jaz se strinjam z obema. Ne?
Se pravi, tehnika te ujame in pravzaprav oblikuje kot subjekt, se pravi, v tem smislu je subjekt na nek način podrejen. Po drugi strani pa pravzaprav subjekt še vedno obstaja. Ne? Se pravi, subjekt še vedno lahko razmišlja, kaj s tem narediti, kaj prepovedati, kje je meja. Ne? Recimo, ko smo govorili o vprašanju, zakaj bi se kdo ukvarjal s teorijo, ko pravzaprav to nima nobenih praktičnih vidikov. Zakaj bi kdo gledal 8 ur na dan televizijo? A to pa ima? Ne? A vas kdo vpraša, da se zagovarjate zato, ker gledate 8 ur na dan televizijo? Ne bo vas, ne? Tudi vas ne bo po strani gledal. Ne? Ampak se vam bo pridružil pri tem, da boste razpravljal o zadnji seriji, ne, ki je zdaj trenutno na televiziji. Ne? Namesto, da bi kramljala v Aristotelu. Ne? Se pravi, to je to. Se pravi, ne da se določenih stvari prav uporabiti. Ne? Zaradi tega, ker te naredijo za subjekt. Kar na nek način te naredi tudi teorija. Ne? Ne, poslušam. Ja, to sem se zdaj dobro, mislim, da sem nekaj približno odrejal, ampak ko ste rekel, še vedno pri tem vprašanju, konkretno, kje so rešitve, on je recimo predal tak čisto inženjerski pristop, pol, ja, ne, te točke, pol, ko smo pošli na oke, tehnika, tehnologija, pa mi tam dalo na oke, kaj je, o čem smo govorimo, ampak vedno, ko ste rekel, recimo, če pa jaz pa še en, se mi dvaži, dve že so oblikujemo, recimo. Se tudi eno gre, eno oseba, pa tudi oseba eno pa skoraj se že so oblikuje. Še več oseb se spet so oblikuje. Jaz gledam druge, nekje druge je ta problem, a je to v tem, kako mi ravnamo, kako mi drugi drugi očekujemo, a je to posledica to, kar imamo, danes je to jasno posledica vsega tega, to, ko je kje zbog danes mi drži, pač kaj se vidimo, postavimo, je to tudi posledica vsega tega, kaj se je na tem prostoru, ali pa našo še prostoru dogaja do zdaj. Recimo, zato me verjetno se tudi vračate nazaj k Grb. Ne vem, zakaj se pol ne bi obrnil nazaj na druge konce sveta, kaj smo, kaj smo kitajskih filozofov, arabskih časov, ne vem, pač tudi to moja smer. Hočem reči, da če me ne vidim jaz tega, zakaj zdaj ok, gledam nazaj, v kratki red rečemo nazaj, če gledamo se, ne bomo nas naučiti. Zgledam prosto ne, reč, ta pače ni ene rečiče, ta pače mogoče na tem, kaj pa nam sede to, drugim sede drugo. In je mogoče to ravno v nas to, da ne gledi na to, kako bomo mi spredimja, bomo nekje hoti nekaj smer, normalno, če ti iščeš rešitev, imaš neki cilj, ja, mislim, ti počeš nekaj priti, ampak se pravamo zaradi tega, za te množice ene, da se to gajamo, zgodi, da lahko nekaj čisto druge. Imaš pojena spok, se ne vemo kam dobroče, kot ne moramo gledati. In tudi zgledanje nazaj, mi lahko vidimo za nazaj, spravo za nazaj zelo konkretno, zelo pametno, ampak če se pa mi za tist moment postavimo, pa se takrat tudi traje, bo res vse perfektno, ne? Tudi ta evropska demokracija, a je pa res vse perfektno, ne? Se pa ne bo več se namilje za ljudi, ki so bili stroj, kot kar nam tam zdelali, pač ali pa so delali delovce, ali pa bojo zdaj recimo ta strah pred mašinami, ki imamo zdravi življenje, pa delovce, ne vem kaj vse. To se pač reče, to je v bistvu cena tega, kako mi razmišljamo, kako mi delamo, pa se v bistvu, koliko je to se bomo vrnali, se bomo pač utopili v tej neki množici. Ne vemo, kaj nam še je. Zato za tega tudi toliko nevarno neki inženirke, pristop, veste, da vrlo, a kaj več, to spod ne tudi. Če bomo sami gledali za nazaj, pa sem, ne vem, razpravljal, ne. Pač, če gledam se naprej, je bilo stane, no, ni končni rešitev, no, to boš prešlo. Ne ostavljam k tomu. So, so. Končne rešitve so bile v 20. stoletju, ne? To je problem. Tudi imenovala se je Endlösung, končna rešitev, ne? To je problem. Da se malo dokazano so obstajale končne rešitve. Ja, pač niso imeli končne rešitve. Koliko vas je pač, ker je bilo tehnološko toliko ne mogo omogočeno, da se je zgodil v taki meri, da se je zgodil. A se je pred tem tudi dogajalo. Ja se je, tudi konkretno, pri ljudih se dogaja tudi ljudje. Tudi v celi Evropi. A se je drugim narodom tudi dogaja nekaj podobnega, ja se je. In je šlo pač, v tistem momentu je šlo za edinstven dogodek, kako prva svetovna vojna, da takrat edinstven dogodek, ki je bilo za njih nepredstavljivo, da se kaj podobno zgodil. E, pa se je spet, še to je še. Hvala.
Pa so sigurno izgledali rešitve, ne? Ja, jaz imam en problem, ki se mi dozira. Recimo, zdaj poprim v študijo, kjer te dobije, je tako. To je osnova, ne? In... Ampak, kar mene moti, ne? Mi bi mogli z tega, tega razgovora prš v delo klasično, ne? Delo eksistenca. In zdaj univerze formirajo za delo in zdaj eksistenca, je tako. In ta izraz, ta termina, delo je odveč. Tudi samo zaposlitev je odveč. Bi morali preseliti, mislim, se preseliti v eno drugo paradigmo. Recimo, recimo, pa ne vem, ravnanje. Ampak je tudi enako preživljenje. In to mi ne prijemo, kada prvo se vprašam, kaj boš pa ti jutri delal? Politolog. Ne znaš nič, a v bistvu so veliki večji prednosti, ker imajo horizont, bojo imeli širši, od tistih, kaj so. Trenutno se je en software naučil, ne, pa zdaj je ekspert za nek program ali nekaj takega, kar bo naslednji, kot si rekel prej, ne, še prej končaš tudi bo zaposlil in se ne bo mogel zaposliti za delo. In to je to, preskok iz dela, ki je univerza namenjena delu, pa nekaj drugega v tem času. Ne. In tukaj imajo perspektivo, pomoč. Ampak to se je ne spremenilo. To se je spremenilo. Ko sem jaz šel študirati, so rekli, da grem študirati zaradi tega, ker nočem delati. In da je pravzaprav ta študij na nek način samo odlok od tega, da se ne sooči z realnostjo. Ja, ja. Samo zdaj se paradigma spremenila zaradi tega, ker gledajo vsi na univerzo. Ja. Ker brez izobrazbe na univerzi pa imaš zaprte poti. Ampak kaj se je zgodilo? V začetku ste rekli, ne? So mi rekli, da ne bom delal, se so študira. Potem se je univerza v delo spremenila, ki oblikuje za delo, zato ker je vsi študirali, zato da boje delali. In v tem času se je to v bistvu bi šli na, na prejšnjo paradigmo, na višjo raven. Na menica, no, če se malo pisamo. Ja. Evo, ja. No, da, sem... ne vem. Ravno kar sem dobil zelo pomembno informacijo, da smo 2 uri govorili. In glede na to, da nihče ni odšel in da vi še, to pomeni, da zadeva sploh ni bila šloh. In ker ni bila šloh, jo bomo ravno na tej točki. Hvala lepa, da ste prišli, da posemejte in se ob naslednji priložnosti ponovno dobimo. Ok, hvala lepa, da ste vse.